Pred poletnimi počitnicami smo se skupaj z Damjanom Šebjanom odpravili na potovanje po svetu, kar je tudi naslov njegove predstave, ki smo si jo ogledali v Mariboru. Predstava sicer ni nova, a Šebjan dodaja vedno nove zanimive zgodbe iz različnih delov sveta. Kulturo in značilnosti držav predstavlja na humoren način. Brazilci so nori na nogomet, Japonci prilepljeni na fotoaparat, Italijani goltajo špagete. In kakšni smo Slovenci? V Mariborski knjižnici imamo delovno skupino, ki skrbi za uporabnike s posebnimi potrebami. In ta delovna skupina dejansko skrbi, da pokrivamo uporabnike, to se pravi različnih potreb, ogibalno motenih, slabovidnih in seveda neslišečih. In tako je prišla pravzaprav ideja, da naredimo ta korak, da predstavimo tudi bistvo neslišečega igralca slišečim poslušalcem. Damijeva predstavitev mi je bila zelo všeč. Sem pa tudi zelo ponosna na njega, ker je bil nekoč naš učenec.
Zelo všeč mi je bilo njegovo potovanje po deželah sveta. Ugajalo mi je pravzaprav vse. In moram reči, da sem 75% njegove pantomime kar dobro razumela. Moram priznati, da je ta prireditev v znakovnem jeziku, to se pravi s pomočjo pantonime, v naši knjižnici res prva prireditev, ampak upam, da ne zadnja. Moram povedati, da smo v Mariborski knjižnici v tem letu tudi se udeležili seminarja v kretanju, ampak žal se ga še nisem toliko naučila, ampak vidim, da pa pantonima, ki jo pa pravzaprav mogoče mimo grede skoraj vsi obvladamo, je pa zelo koristna. Še.